Lep dober večer vsem. Na uvodnem spletnem seminarju o projektih, ki jih lahko pišemo iz naše strasti, iz športa, in Evropska komisija nam dejansko pomaga, da te sanje tudi uresničimo. Z nami je tule danes Katja Koren in Lena Gaberšček za uvod. Potem bom pa jaz prevzel z tem, kaj to sploh je, kaj so evropski projekti, kako lahko pišete in dejansko se predstavim, kaj smo že mi delali do sedaj in kaj bomo tudi letos delali. Tako da nekako so tole današnje teme. Najprej nagovor podpredsednice Olimpijskega komiteja, magistrice Katje Koren Miklavc, ki je, moram priznati, prva in gonilna sila in ideja. Res dobro sodelo, kar moram tule pred vsemi povedati prvo. No? Potem Lena Gaberšček, vodja kariernega centra. Potem bom pa jaz prevzel in povedal, kaj je to Erasmus+ šport. Bom predstavil naše 4-dnevno izobraževanje za športne projekte, ki bo letos v Mariboru. Lani je bilo v Ljubljani, letos v Mariboru. In na to bomo pogledali tudi, kaj to pomeni Erasmus+, ali to res za vas, ali ni, in dejansko poskušali ugotoviti, ali ste primerni, oziroma če se želite do tega seminarja priti. Ok, Katja, tvoj uvod, prosim. O, Igor, najlepša hvala. Pa hvala za ta lep uvod, pa spodbudne besede. Ja, res je. Zdaj, midva z Igorjem sva začela to sodelovanje pred dobrimi 2 leti, predvsem iz tega, predvsem bom rekla na podlagi mojih dolgoletnih izkušenj, zdaj že lahko rečem več kot 15-letnih izkušenj tako imenovanega športnega menedžmenta in pa seveda kot nekdanja vrhunska športnica. Tisto, kar največ pomeni, da imam šport iz srca rada. V vsem tem času si nenehno prizadevam za rast in razvoj športa, športnikov, športnih organizacij v različnih vlogah. Bila sem predsednica Olimpijskega komiteja, sem predsednica Zveze mariborskih športnih društev, zdaj pa tudi aktualna podpredsednica Olimpijskega komiteja, zadolžena prav za športnike in olimpijske vrednote. Zdaj, vsi tukaj, ki smo, načeloma izhajamo iz športa in vsi se več kot predobro zavedamo, da se v zadnjem času vsi skupaj srečujemo z manjkanjem finančnih sredstev v športu. Sponzorska sredstva so vedno bolj omejena. Zato smo se mi, tako kot je Igor v začetku povedal, sva se z Igorjem povezala. Igor je res odličen strokovnjak na področju pridobivanja sredstev, predvsem na področju Erasmusa. Verjamem, da bo tudi sam veliko o tem povedal, ker mislim, da je prav, da vemo, z kom imamo opravka, kdo nas bo popeljal skozi to usposabljanje. In smo zato takrat v prejšnjem letu, se pravi v letu 2022, izvedli prvo usposabljanje, ki je prineslo številne pozitivne rezultate in učinke. Tako za športno skupnost kot za posameznike, ki so se usposabljanja udeležili. V letošnjem letu smo pa ravno na podlagi, bom rekla, manjkov iz preteklosti ali pa tudi tehnoloških napredkov, ki so se pojavili v tem zadnjem letu, naredili nekaj nadgradnje in izboljšali, kar bo Igor tudi v nadaljevanju predstavil. Zdaj, namen, da športniki in športni menedžerji se boste lahko skozi ta program usposabljanja naučili iskati druge načine financiranja, kar bo zagotovilo vam in vašim organizacijam trajnost, kar vsi skupaj iščemo, rast idej ter pa seveda razvoj športa, kar je naš cilj. Prav tako lahko športniki s pomočjo evropskih sredstev lažje pridete iz aktivne športne kariere v vlogo športnih menedžerjev ali pa ustanoviteljev športnih podjetij. To seveda dolgoročno pomaga pri osebnem razvoju in pa spodbuja kulturo športnega usposabljanja, kar koristi celotni družbi ter ustvarja pozitiven učinek znotraj celotne družbe. Vloga Olimpijskega komiteja Združenja športnih zvez je na področju dvojne kariere ključna in v preteklosti je bilo narejeno res ogromno nekih aktivnosti, ogromno programov, ogromno projektov, a moramo si priznati, da so pred nami še ogromni izzivi. Zato z veseljem tudi med nami pozdravljam našega vodjo oddelka za športnike in olimpijske vrednote. To je ta oddelek, ki je z novim mandatom postal na Olimpijskem komiteju novi in ki še posebej, bom rekla, z srcem in pa z dušo tudi
Peter je naš bivši olimpijec, skrbi za športnike in olimpijske vrednote, ter pa še posebej našo novo vodjo kariernega centra Olimpijskega komiteja, to je Lena Gaberšček, naša odlična parašportnica, ki pa tudi predajam besedo, da bo še sama povedala nekaj besed. Ja, hvala, Katja, za besedo. Lep Iden. pozdrav. Se me sliši? Ja, sliši, vse v redu. Lep pozdrav vsem skupaj še v mojem imenu. Ja, v čast mi je, da sem v bistvu ob koncu leta prevzela to funkcijo vodje kariernega centra, tako da bom za vsa vprašanja in pa kakršnekoli dileme z tega naslova. Jaz sem vaša kontaktna točka. Peter je naš vodja, tako da če karkoli ne bom jaz znala odgovoriti, vas bom preusmerila nanj. Mislim, da smo zdaj ena super ekipa samih športnikov, Peter olimpijec, jaz paraolimpijka, tako da imamo tudi širok spekter nekih različnih izkušenj in verjamemo, da bomo lahko z nekim preteklim znanjem iz številnih projektov, ki jih je omenila že Katja, in pa z nekimi novimi izzivi, ki nas zato še čakajo, ustvarili eno lepo skupno zgodbo. Vedno smo vam na voljo, tako da, če boste kadarkoli si želeli kak odgovor s strani Olimpijskega komiteja, ne oklevati, vse naše kontakte najdete na spletni strani in tu smo za vas, da vam pomagamo pri vseh vprašanjih in dilemah. Najlepša hvala, Lena. Še kak komentar, Katja, Lena, Peter, mogoče kdorkoli. A gremo v akcijo? Gremo v akcijo, Igor. No. Najprej, da se predstavim. Moje ime je Igor Razbornik. Kar nekaj let že delam na področju evropskih projektov. Letos je 27. leto, prvi projekt sem imel 1997. leta. In moram reči, da v tem času se je že marsikaj spremenilo. Ne? In moj core goal, bi temu rekel, da po delavnicah po Evropi učim, kako izboljšati projekte in primerne za financiranje. Zanimivo je, da imamo ful veliko idej, vendar niti približno vse ideje niso primerne za financiranje. Vendar, če se jih pa primerno preoblikuje in primerno napiše, praktično še nismo našli ene ideje, ki se ni dala na nek način lepo sfinancirati iz Evropske unije. Res je, da nimamo vedno sreče, da bi imeli 100-procentni izplen, in tu verjetno ni takega projektnega menedžerja na svetu, ampak ideja pa je, da bomo skupaj naredili iz vas, pa iz vaših organizacij, nekoga, ki bo lahko evropska sredstva pridobil brez posebnih težav. No? Za uvod, čisto na kratka. Predstavite, kaj to sploh je Erasmus+ projekt. Potrebno je vedeti, da dejansko je to ogromen projekt, ogromen program in dejansko je to program Evropske unije za izobraževanje, usposabljanje. Se pravi, izobraževanje je dejansko formalni način izobraževanja, osnovna šola, visoko izobraževanje, usposabljanje so neformalni načini učenja, tako so pri mladih. In dejansko zato delamo tudi z mladimi veliki. In ena od stvari, ki so šele zadnje 3 leta prišle, je pa tudi, da imamo posebne projekte za šport. Prej bil šport znotraj vseh teh ostalih izobraževanj. Najbolj pomembna stvar tule noter pa verjetno je, ki vsi vidite, da predviden proračun za 2021 do 2027, 26 milijard evrov. In verjetno je čisto enostavno, si najdemo en košček tule ven iz tega budžeta, ki ga lahko potem mi vzamemo za financiranje naših novih idej. No? Se pravi, različni ključni ukrepi, programe, ključni ukrepi pomenijo, zato ker lahko tako imenovano key actions, zdaj ne vem, zakaj so to besedo rekli, ampak dejansko je zelo pomembno to, da imamo 100-procentno brezplačno vse. Kadarkoli je odobreno, tam je 100% brezplačen, ni treba ničesar sofinancirati, razen posebnih primerih, ki jih zdaj to ne bi pač navajal. Zdaj lahko kot posamezniki grete v študij, na usposabljanje v neko drugo državo, grete učiti nekam, ali grete v prostovoljstvo.
Če pa ste na nivoju organizacije in se prijavljate kot organizacija, dejansko pa lahko investirate kakršnekoli raziskave, razvoj, usposabljanje, povezovanje z drugimi organizacijami, dejansko kar si želite. Ampak dejansko včasih je zelo težko si zamisliti, kaj to pomeni za šport, vendar bom kasneje pokazal nekaj primerov. Ampak v vsakem primeru in primer tak je, da vi raziščete, kaj je dejansko vaša ciljna skupina, pa ena ciljna skupina ima problem, ki jo lahko vi že s svojim športnim znanjem izboljšate in dejansko na ta način pridobite sredstva. Recimo, ne vem, preveč sedimo za računalnikom, najdemo metode dela, pa rekel, v športu, ki jih potem damo in učimo nekako tiste, ki bi potem to lahko uporabili. Ne? Se pravi, karkoli iz športa lahko povežem ali pa za razvoj svojih. Nekaj primerov boste dobili kasneje. No? Key action tool ali ključni ukrep 2 za organizacije je super pomembno tole, da imate dober vpliv na ciljno skupino. To prva stvar, ki dejansko jaz na vseh mojih seminarjih učim, je to, da čim ste sfokusirani na to, da boste dobili denar iz Evropske unije, ste že zgrešili. Ideja je, da dobite denar za to idejo, ki imate, da vplivate na neko ciljno skupino, da boste izboljšali, ne vem, gibalno sposobnost otrok v osnovni šoli, da boste tistim, ki imajo probleme z, recimo, z vstopom v šport, pomagali na svoj način. Se pravi, morate najprej imeti vpliv na ciljno skupino. Za izvedbo tega projekta jasno dobite denar in tega lahko financirate ljudi, ki pač so pri vas zaposleni. To je dejansko metodologija dela. Vi ne boste dobili denar na ta način, da boste potem lahko financirali neko drugo idejo drugače, kot je pa zapisal. Ne? Se pravi, s tem lahko potem imate razvoj svoje organizacije ali pa povezovanje z drugimi podobnimi organizacijami znotraj države ali pa izven države, generalno izven države. Ne? S tem se tudi naučite, razširite svoje področje dela, prej ste morda delali sam za eno ciljno skupino, naenkrat boste delali z drugimi, zato ker ste se nekaj naučili od drugih ali pa ste vi prenesli svoje znanje drugim. In to, kar bomo mi delali, dejansko je partnerstvo za sodelovanje in če na desni strani pogledate, vidite, katere vsa različna partnerstva so tule noter, ne? Ampak v tem partnerstvu za sodelovanje bomo imeli, če gledate tudi spodaj, capacity building, field of sport, ali pa non-profit, European sport events, pa še druge imamo tule sport, small scale partnership, predvsem na tem bomo delali. Zakaj? Zato, ker smo videli že 100 in 100 projektov, ki so tako rekli, wow, ampak mi lahko dobimo 400 000 evrov, gremo na teh 400 000 evrov, bomo napisali projekt, bomo tako dobili 400 000 evrov, ne? Kar je totalno mimo vsega, zaradi tega, ker je veliko večji projekt, veliko teže zapisati. Zato se mi fokusiramo na začetku na manjše projekte, razvijamo nove modele, delamo majhna partnerstva, kjer rabimo vsaj 2 državi, vsaj 2 partnerja in je fokus, da gremo na 60 000 evrov, kar generalno pomeni okoli 20 do 30 tisoč evrov na partnerje. Jaz sicer predlagam, da gremo najmanj s 3 partnerji, če grete prvič v projekt, ker se potem lažje razdelimo delo, kar približno pomeni 20 tisoč evrov za izvedbo tega projekta na leto. Ne. To je nekako okvirni cilj, ki ga dobite z enim takim projektom. Ne. Dejansko cilj organizacije na področju športa bi mogel biti povečanje mednarodnega sodelovanja. Že s tem, da boste najmanj 2 države sodelovali, boste se odprli navzven, da vidite, kaj drugi delajo, se od njih učili ali pa njih naučili, kaj delate vi. Boste izmenjali, se pravi, nove prakse, razvoj, prenos obstoječih praks, kar je super pomembno, da dejansko tisto, kar že imamo, prenesemo nekaj drugam ali pa dejansko se od drugod prinešemo k nam in potem nadgradimo. Bom kasneje razložil, kako lahko mi to nadgradimo, ker generalno vsi rezultati, ki jih delamo znotraj Erasmus Plusa, so brezplačni za vse uporabnike znotraj Evropske unije. Se pravi, če boste naredili en trening program, je dejansko na taki obliki, da ga drugi tudi lahko uporabijo in to je smisel, zato so financirani iz Evropske unije.
Lahko ga pa vi nadgradite, spremenite, prevedete, dejansko naredite karkoli želite na tem področju. No? V glavnem, spodbujanje sodelovanja, medsebojnega učenja, long life learning, v vsakem primeru. Ne? In pa jasno, izmenjave izkušenj na različnih področjih. Ne? Tole je bistveno, kar sem že prej povedal. Rezultati morajo biti vedno ponovno uporabni, pomeni, da karkoli naredimo, lahko nekdo drug porabi. Prenosljivi pomeni, da če zdaj mi nekaj delali v športu, lahko zdaj to uporabimo recimo tudi na recimo izobraževanju v osnovni šoli ali pa nekje drugje. Razširljivi pomeni, da dejansko lahko ga mi nadgradimo, naredimo nekaj drugega iz tega, ampak imamo ga v osnovo. Transnacionalni, da dejansko vsaj dve državi in po možnosti transdisciplinarni. To pomeni, da recimo bomo uporabili nekoga, neko znanje, ki ga imamo, recimo športna psihologija ali pa ne vem, karkoli, ki je pač na nek način povezano z vašo idejo, ki jo imamo. Ne? Ja, veliko ljudi me sprašuje, zakaj začnemo za small scale, z malimi projekti, tako sem ti prej rekel. Ideja je, da imajo vsi, da gremo z prvimi projekti, za tiste, ki boste pisali na enostavno, bolj enostavne stvari. In zato je tudi primerno za male organizacije, recimo za vodje usposabljanja, za trenerje, za recimo za vašo, za mali klub, recimo. Grassroots organizacije, se pravi neke formalne oblike dela na začetku dela, za manj izkušene partnerje, ne? Ali pa tisti, ki so novinci v Erasmus Plusu. Novinci pomenijo tisti, ki so neizkušeni ali pa manj izkušeni. Neizkušeni nikoli še niso bili v Erasmus Plusu ali pa manj izkušeni, ki so bili manj kot dvakrat. Ne? In za njih dejansko imamo je poseben fond, tako da nas ne tekmujemo z velikimi obliki za tistimi, ki so že znajo dobro napisati projekt in je to idealno za vas, da začnete. Ne? Če jaz pišem veliko krat small scale, zato ker imamo tudi druge partnerje, ki so neizkušeni in na tak način naredimo kar lepe projekte. Prioritete morajo biti zelo pomembne, da so uporabljene. Vključite ciljni skupin z malo priložnostmi, dejansko vsega, ki drugače nimajo priložnosti, če jih vključite v svoje projekte, je to super uporabno, ne? Ti ciljne skupine z manj priložnosti včasih mislite samo, da so to minorities ali pa ne vem, nekdo drug ali pa ljudi z posebnimi potrebami. Ne? To so lahko tudi recimo starejši, ki drugače ni. To so lahko nekdo, ki ima iz ruralnega okolja, ki teže pride do recimo do treningov. Recimo, če boste na ta način uporabljali recimo projekt za športe na ruralnem področju, recimo je tudi ena zelo zanimiva stvar. Ne? Če boste z vašim projektom povečali kakovost dela in prakso organizacije, ste naredili dobro. Če boste omogočali preoblikovanje recimo vaše organizacije ali ljudi znotraj z mehkimi večinami ali organizacijsko na drug način dela digitalizacijo, medsebojnim povezovanjem ali pa na sektorski ravni, da te recimo neke nove policy makeri bili ali pa spremenili to, je to spet ena stvar, ki je prioriteta Erasmus Plus za šport. Še ena zelo pomembna zadeva, da se ti projekti oddajajo direktno v Bruselj preko spleta. Zakaj je to zelo pomembno? Zaradi tega, ker boste na ta način lahko tekmovali za denar, ki je na voljo v Bruslju. Če bi pa to bilo, tako so ostali projekti, ki imajo vsaka nacionalna agencija svoj projekt, bi pa v recimo Sloveniji lahko imeli samo tri športne projekte. Kar je veliko težje, zato ker smo mala država, ker imamo manjši budžet in veliko više oceno moramo narediti. Tako da to še edino, še dodatna prednost, zakaj bi se vi lotevali projektov na športu in ki jih oddajamo v Bruslju. Kdo lahko sodeluje? Vsaka registrirana organizacija v Evropski uniji, to pomeni, da vi kot posameznik ne morete sodelovati. Kot posameznik so Key Action One, ki sem vam že prej pokazal, lahko grete na mobilnost nekam drugo državo, kot organizacija pa lahko delate v Key Action Two. Se pravi, vse države Evropske unije in partnerske države, ki vplačujejo svoj fond v Evropsko unijo, ta trenutek je to Srbija, Makedonija, Turčija, Norveška, Islandija,
So pa še posebni drugi projekti, ki se imenuje Capacity Building, ampak to niso več small scale, kjer lahko praktično vse države na svetu, ampak morate imeti res dobro idejo, da dejansko so tisti projekti uporabili. Aleš, sedaj Ja, vprašaj. zdravo. Ja. Sem glih hodil, če je slučajno možno kaj vprašati, se lahko ja, tudi... Absolutno, kar dejmo. Kakšna tretja država, na primer Japonska, tukaj noter vključi? Ravno sem rekel, lahko per capacity building, ne, tole small scale definitivno ne, ker te druge države so dejansko v capacity buildingu, vendar to kot prvi projekt vam odsvetujem, pa generalno je treba pogledati, to lahko potem morda tudi na treningu skupaj naredimo. Lahko je tudi Japonska, vendar te imeli res dobro idejo, boste mogli imeti, zakaj vključiti nekoga iz Japonske, ker to pomeni, da Evropska unija financira nekoga na Japonskem. Boste mogli povedati, kaj dejansko v ta projekt prinesel iz Japonske, da je tako pomembno, da mi v Evropi nimamo, ne? To jaz sicer znam to napisati, vendar da, hočem povedati, da je mi treba... v Evropi ali mogoče Slovenci še nimamo? V Evropi. Mi delamo evropske projekte. Dejansko tu moramo iti ven iz svojega okvirja. Ne? Zdaj ne delamo več ničesar samo v našem lokalnem vrtu. Tudi, zato so tudi projekti, ki jih tule zdaj rešujemo težave Evrope z evropskimi sredstvi, z državami znotraj Evrope. Če pa Hvala. To ne moremo narediti, potem pa dejansko iščemo izven Evrope, da bomo na ta način pridobili nekaj, kar še nimamo. Recimo za panogo judo, ne? Ja. Nekatere discipline niso v bistvu še razvite na področju Evrope, ne? Kate recimo pa to in to se zdaj na veliko tekmuje, se v fulu pogonu in mi recimo tega znanja pri nas ni, ne? Razumem, ja. Definitivno, mnogi ste rekli judo, glede na to, da sem 20 let treniral judo, je tudi tole meni zanimivo, ne. Finta vsega skupaj, kar se tega tiče, je, da moramo zelo dobro vedeti, kaj dejansko želimo prinesti, na kak način bomo to prinesli in zakaj tega ne moramo financirati iz Evrope. Dejstvo je, da se to da narediti, vendar moramo pri vseh teh projektih razmišljati na ta način, da to ni dejansko, saj Erasmus projekti niso projekti samo tega, da bi prenesli neko osnovno znanje, vendar da rešujemo težavo. Okay. Mi moramo najprej analizirati, katera je težava, moramo dokazati, da ta težava obstaja, mi moramo imeti source, da to obstaja, moramo vedeti potrebe teh ljudi in na koncu moramo reči, mi bomo to rešili na ta način. In če je to, zdaj ne moramo sami rešiti, da potem mora priti zunanja država, potem to je izvedljivo. Ne? Super, To hvala. Je generalno odgovor. Ja. Tudi kdor drugi, ki ima idejo, naj dejansko lahko kasneje vpraša. Ne? No, recimo... Primeri projektov, recimo tule en primer, ki smo ga dobili par let nazaj, ravno smo ga zaključili, letos v Mariboru so bili active families, ne, kjer smo integrirali oziroma hoteli fizično aktivnost podati v življenje družin, tudi takrat, ko je COVID, tudi takrat, ko so ljudje s posebnimi potrebami in na splošno dvignati family well-being, kako bi to v slovenščino prevedli, ne? Se pravi, dobro v družini. Namesto, da treniramo sami, ne, da dejansko bomo trenirali z celimi družinami. Dejansko je en primer abstrakta, ki ga tole vidim, ga potem tudi učili, na kak način se tole pač naredili, ampak recimo za ta projekt smo recimo dobili 89 točk, kar je super visok rezultat in ko dobimo na ta način tak rezultat, mislim, ko dobimo tako feedback, je, vidimo, da smo to na pravi poti. Če dobro pogledate, vidite, da smo tule samo makedonski in slovenski partneri, štiri partneri, small scale 60 000, ampak v resnici je to ena taka tipična metoda za pridobivanje sredstev, ki pa se pač prvega je malo težje napisati, vse ostale se bo potem veliko lažje. Ne?
Recimo, to so ostali drugi moji projekti, ki sem delal Sports Against Bullying, ne, Inclusive Judo, ravno tisto, kar je Aljaš rekel. Ja, recimo, v principu tule poskušamo ugotavljati, na kak način rešujemo ene posebne. Tule pač bilo so za ljudje s posebnimi potrebami, kako z judom dejansko priti do njih in da bojo tudi malo bolj tekmovali, ne tekmovali, da se bojo gibali. Pa dejansko tule imamo Families with Disability, Active in Sport, to je tretji projekt. Generalno mi je zelo pomembno, da lahko mi delamo športne projekte ali pa vključujemo športe v druge izobraževalne projekte, ki jih imamo. Recimo šport vključimo v izobraževalne projekte za osnovno šolo, za fakultete ali pa za mlade, recimo, ne. Dejansko ni treba, da pišemo direktne projekte na šport, ampak lahko napišemo kamorkoli drugi in vključimo šport v izobraževanje. Recimo, en od projektov, ki smo lani pisali, je, kako z aktivnim jutranjo telovadbo zmanjšati aktivnost otrok, da so bolj fokusirani pri pouku, in dejansko to je tudi ena od metod, ki ga lahko pridemo iz športa v osnovno šolo, ne. Zelo pomembno je, da si malo pogledamo primere ostalih projektov, ki lahko vidite. Če te tole črtno kodo poskenirali, boste lahko pogledali, ali pa če kar vpišete Erasmus Results Platform v Google, boste našli, kaj ostali delajo na tem področju, in boste dejansko videli, na kak način se lotevajo projektov. Vločite si potem dejansko v filtri, da hočete samo športne projekte, in boste mogoče dobili kako dodatno idejo, da vam bo jasno, kaj lahko iz tega naredimo, ne. Zdaj pa generalno bomo začeli z tem, da vidimo, kako bo naše izobraževanje. Pa preden začnem, še kako drugo vprašanje. Dokler smo še pri, kaj to je Erasmus Plus. Če ne, dajmo poskušati malo pogledati, kako bo naše izobraževanje, in dejansko bomo malo nazaj, malo zgodovine povedali, kako se je vse skupaj začelo, da bomo vedeli, zakaj so zdaj take rezultati, ki so, in kaj se je lani dogajalo, no. Vse se je začelo tako, da sem prvi projekt napisal leta 1997, ki je bil odobren, in potem smo imeli še različnih izkušenj Leonardo da Vincijev, Framework program 6-7, to so bili pač starejši projekti pred Horizon, ki so zdaj. Potem sem bil vodja velikih izobraževalnih projektov v Sloveniji, kdorkoli je delal na e-šolstvu, ve, da sem jaz tam bil med vodilnimi. Potem sem delal, razvil izobraževalni informacijski sistem v Bosni, pol sem bil v Črni gori 18 mesecev kot svetovalec ministrstva za šolstvo, ko smo restrukturirali poklicno izobraževanje, imel sem startup v Ameriki. Dejansko, da sem kar malo sveta obdelal, ampak nekako sem se leta 2012 nazaj osredotočil in samo na Erasmus Plus. Ne na vse projekte, ne na 200 različnih projektov, ampak na to, da poskušamo ugotoviti, kaj dejansko se da samo na Erasmusu narediti. In ideja je bila ta, ne, če se jaz ne bom fokusiral na pet različnih programov, na Horizon, na Media Europe, na ne vem koga še, bom lahko bolj naštudiral Erasmus Plus in kako pač prijavljati. In potem sem zato leta 2015 začel analizirati, kaj deluje pri pripravi projektov in kaj ne deluje, ne. In sem prišel do zelo zanimivih izsledkov in v principu tale mi je bil najbolj zanimiv. Da Erasmus Plus nima celostnega izobraževanja, kako razviti projekt Erasmus, da bi ustrezal projektnim zahtevam. To pomeni, da nekdo, ki da 26 milijard evrov v to, da nekdo jim napiše projekt, ne nauči ljudi, kako ta projekt napisati. To je meni še vedno fascinantno, po drugi strani je pa dejansko tudi priložnost za ljudi, take, ki sem jaz, da dejansko poskušamo ugotoviti, na kak način razviti projekt, prijaviti in pa narediti neke stvari dalje, no. In moje vprašanje je bilo vedno tole. Če imam en opis projekta, ki je približno 100 strani dolg dokument, včasih celo 200 zdaj za large scale, ali pa 60 strani za male projekte,
mi samo odpremo dokument in začnemo pisati besedila, ali je tu še kakšna druga metodologija? Ali je tu mogoče tule nek način, ki ga se treba prej lotiti, da dejansko ti je jasno, kaj moraš tu noter napisati in kako je to povezano med seboj? Ne? In jaz sem potem naredil to, da sem vzel nekaj razpisnih dokumentov in dejansko poskušal ugotoviti, kaj tule noter je. In smo ugotovili, da dejansko imamo tele enote, da ne moramo pisati problem in težava, kake so posledice, če ta težava ne bo. Moramo znati analizirati problem potreb na ravni Evropske unije. To je tisto, kar sem prej govoril. Na ravni Evropske unije ne moramo mi narediti nekaj, kar je samo slovensko, ker potem mora biti potem financirano iz Slovenije. Ne? Moramo ugotoviti, kakšne so vzroke za te težave, kje so ti dokazi, kakšne so akademski članki, kakšne so statistike, kakšni bo rezultati, kdo je ciljna skupina, kakšne potrebne ima ciljna skupina, kakšna je inovacija. Ne? In dejansko je to sicer poskušano biti v mojem glavi, vendar dolgo, dolgo nisem mogel priti in koraka naprej, dokler nisem naredil tega. Struktura Erasmus plus projekta. V tistega trenutka, ko sem znal vse te metode skupaj zaviti in sem videl, da na začetku treba na problemu in razviti, kakšne so vzroki in posledice, najti evidence in potem dejansko narediti analize problema na nivoju Evropske unije, do tistega trenutka jaz nisem mogel projekta pisati tako, kot je potrebno. Vsakič je bilo nekaj drugega, ne? Ko smo naredili to metodologijo, od tistega trenutka je vsak naš projekt na isti način napisati in v trenutku smo se dvignali od nivoja 24%, kar je povprečje pridobivanje sredstev, se pravi, successful rate je bil 24%, smo se zdaj dvignali na 75+. Se pravi, trikrat smo izboljšali samo s tem, ko zdaj poznamo strukturo. Ne? Jasno, da to ni dovolj, ne? Ampak potem smo na osnovi tega začeli delati različne metodologije, to so bili papiri, ki smo še na takrat čisto prvič 2015 ga začeli, kjer smo še vse reševali na papirju. Potem so se pa začeli nove metodologije spletnega učenja in to je bilo, da smo namesto, da bi nekako to delali face to face, smo začeli učiti preko spleta. In takrat je nastal tako imenovani 10 Weeks, 10 Teams. Ideja je bila, da jaz v 10 tednih naučim 10 timov, da bojo napisali projekt in jih potem oddali jasno s pomočjo skupine mentorja. No? Prvič, ko smo to naredili leta 2019, smo že imeli preko 30 timov, ki so potem na koncu napisali v 10 tednih tale projekt. Ne? In potem vsako leto je bilo jasno boljše. Ne? Potem smo te moje delavnice testirali po celi Evropi, ne? Resnično skoraj ni države, kjer zdaj nisem bil in vsakeč smo dejansko en korak naprej naredili pri metodologiji. Vsaka teh delavnic je dejansko zame izkušnja in nekaj novega pridobimo in potem gremo korake naprej. No? Potem sem začel razvijati spletno izobraževalno gradivo, tudi še zdaj je vedno zadovoljno, ne? Mislim, je na voljo. Ampak tule recimo, če ko sam pisali hashtag Projects with Igor, boste videli na spletu, na YouTube, na Facebooku, dejansko v principu je vse zastojno razen enega 10-tedenskega izobraževanja, ki ga lahko pač tam se prijavite. Ampak ideja vsega skupaj je bilo, da to spravimo v neko življenje. Ne? Izkušnje pa so bile, da dejansko 2018. leta smo imeli en projekt na leto, leta 2024 pa imam skupino 15 sodelujočih inštitucij, s katerimi pišemo projekte in imamo 25 projektov vsako leto. To pomeni, da je dejansko metodologija deluje in v principu je to, kar vas želim naučiti teh izobraževanj, ki ga bomo imeli z okviru športnega projektila in pod pokroviteljstvom Slovenskega olimpijskega komiteja. V glavnem, ta metodologija omogoča veliko krajši čas razvoja, pa globlji pogled v problem in da 80+ smo imeli nekatera leta stopne odobritev projektov, kar je bistveno, bistveno višja acceptance rate kot pri drugih državah.
No, in na osnovi te metodologije smo imeli lansko delavnico in tule so, je bila delavnica na, v učilnici Olimpijskega komiteja Slovenija. Vidite znane obraze tule note, res jih ne bom naštel, samo zaradi tega nam, kjer ga pozabil naštet. Ampak v resnici smo šli popolnoma enako preko to metodologijo, kot sem ga je pokazal in na koncu tega izobraževanja smo imeli 8 oddanih projektov, kar praktično skoraj vsak je na koncu, vsak drugi je na koncu to naredil. Se pravi, prej je bila 3-dnevna uvodna delavnica, kjer smo imeli tole face to face, da smo osnovne stvari naredili, potem smo pa še 7 tednov bili na spletnem izobraževanju. No? Potem pa se je zgodila revolucija. Kaj mislite, kaj je to bilo? Kaj mislite? V principu sta dva največja problema pri pisanju projektov je to, da dejansko treba 9 mesecev čakati od začetka, ko pišeš, do approvala, pa da imamo 76% rejection rate, to pomeni, da 76 projektov od 100 projektov ni odobrenih in dejansko to ljudje pač ne želijo investirati veliko časa in ker je prišla ta nova revolucija in temu se reče umetna inteligenca, smo mi to začeli popolnoma drugače delati kot zdaj. S pomočjo umetne inteligence zdaj pa se je zadeva še bistveno, bistveno bolj izboljšala. Zaradi tega, ker že imamo obstoječo metodologijo, tako imenovani framework, smo dejansko z umetno inteligenco in z primernimi prompti omogočili eno zelo pomembno stvar in to je to, da namesto, da se mi fokusiramo, kako napisati tekst, se fokusiramo na celo idejo. In uporabljamo umetno inteligenco zato, da piše tekst na nas, mi se pa fokusiramo na tisti del umetne inteligence oziroma na tisti del ideje, ki je zelo pomembna za vas. Kdorkoli je že pisal projekt, točno ve, kako je včasih naporno sedeti pred praznim monitorjem, pač nimaš ideje, kako boš napisal tole, ne? Umetno inteligenco je to veliko lažje narediti. Tako dejansko to, kar bomo letos delali, je večinoma dela za umetno inteligenco, fokus na idejo in pa popolno zmanjšanje časa potrebno za izdelavo. Ne? In če bomo koračni pristop pisanje projektu imeli, dejansko to je en primer, ko z enim promptom napišem cel tekst, ki je včasih na začetku projekta in ko ga pogledaš, je tale praktično brez napak in ga jaz že teže ročno napišem na ta način. Za strukturo, ki sem ga jasno prej jaz pripravil na ta način, da točno naredi tako, kot jaz želim. Ne? Se pravi, ideja te letošnje izobraževanja je to, da se naučimo na eni strani, kako pisati projekte, na drugi strani uporabljati umetno inteligenco za pisanje projektov, vendar boste pa ugotovili, ko boste pisali te projekte, da kaj vse lahko potem zdaj z umetno inteligenco zase tudi naredite. In to je super pomemben del. No in potem smo prvo testiranje nove metodologije s pomočjo umetne inteligence delali v Italiji, v Pratu, zraven Firence, junija 2023 in rezultati so bili fenomenalni. Dejansko 10 tednov smo uspeli skrajšati na 4 dni. Na 4 dni in to je dejstvo, da zdaj z to metodologijo, ki mi napišemo, namesto da bi pisali, sedeli 10 tednov zraven računalnika, oziroma po statistike 40 ur, zdaj napišemo v 4 dneh, nekako 24 do 28 ur dela je, vse ostalo pa in bistveno boljše napisano. Ne. To je tudi odgovor na to, da včasih mi ne znamo tudi angleščine dobro in tole je en primer, kaj nam umetna inteligenca lahko pomaga. Potem smo isto drugo testiranje imeli v Sloveniji, v avgustu 23 in točno pred velikimi poplavami v Sloveniji, tako da tu so mednarodni udeleženci, bili smo v Logarski dolini in ko se je vse odneslo od luč naprej, so nas rešili z helikopterjem. Zanimivo je bilo, da bi jaz bil še verjetno še nekaj dni tam, če ne bi
mimo mednarodnih recimo udeležencev in so začele ambasade pritiskati, na kak način bomo te ljudi rešili iz Slovenije. No? In takrat sem tudi bil rešen, če ne bi še bil nekaj dni tam gor. Ampak, zgodba je, da smo v tem času imeli čas dobro pregledati naše metodologije dela in smo se še spet nekaj noga učili. Pol smo tretje testirali narediti v Budimpešti letos v septembru in zdaj lahko 100% prepričana, da vsak, kjer se loti pisanja projektov z mojo metodologijo, lahko v 4 dneh napiše projekt, če seveda želi to in da se loti tega načina pisanja, tako je potrebno. No? No, v glavnem, feedback od deležencev je fenomenalen, do tega, da I can truly affirm that your course is actually the best in Europe, no comparison with other approaches. In resnično, če ste že kadarkoli pisali projekte, boste videli, da mi se bomo tega lotili popolnoma drugačne. Mi bomo dejansko porabili prva 2 dni samo zato, da bomo testirali, a ideja ta prava in potem druga 2 dni pisali projekt. In ideja je tem, ne, da mi z prvim 2 dnem se naučimo delo z umetno inteligenco, naučimo se, kako pripraviti projektno idejo in jo potem testiramo. In to je na isti način, kot mi dobimo v roke mapo in zdaj točno vemo, kak način od točke A do točke B. Prej si pač poskušal, si imel v glavi, pa si poskušal iti, če še nisi tam nikoli bil, si pač nekaj naredil. Mi zdaj dejansko naredimo plan dela v prvih 2 dneh in rezultati so veliko boljši. No? Ampak preden se tega lotimo, najmanj poskušamo ugotoviti, da so to Erasmus Plus projekti sploh za vas. In preden gremo naprej, še kako vprašanje? Sem prehiter ali to vredo način, tako imamo zdaj? Ok. Jaz samo želim, da bi predolgo vlekli, ampak dejansko, da sploh razložimo, kakva metodologija dela in kaj se tega lahko lotimo in kdo lahko do tega pride. No? No, v glavnem, v Erasmus Plus jaz merilo za ocenjevanje kakršnekoli ponudbe ali pa bi rekel, se naj tega lotim, se le uporabljam tole formulo, ki je Alex Hormozi dejansko skombiniral, če te šli prijeti mal na vaš na splet. Dejansko višji, ko imamo našo idejo, pa večji, ko imamo možnost, da se bo to zgodilo, pa z manj dela, ki imamo, pa manj efforta, večji bomo na koncu dobili splen. In če zdaj gremo po vseh 4 stopnjah, pogledamo, ok, kaj dejansko nam na začetku pomeni, se pravi dream outcome, ja, mi dejansko imamo program pripravljen, ki paše točno nam kot športnikom in imamo tudi predviden proračun 26,2 milijarde evrov. Pomeni, da imamo tudi denar. Vse je na voljo. Vse je na voljo. Samo mi se moramo zmigati, napisati projekt, pa dobiti ta del denarja k sebi, ne, za razvoj svoje organizacije. In na ta način dejansko vidimo, da je tu predvsem velika možnost pridobivanja sredstev. Zato, ker v končni fazi vi kot organizacija lahko aplicirate na enega, pomeni aplicirati, da ste edini prvi, ki ste dali, oziroma ki aplicirate proti Evropski uniji, lahko ste pa tudi sodelavci oziroma partner v drugih projektih. Vi lahko na leto naredite 10 projektov. Na vsaki oddaji 10 projektov. To pomeni, da to je pa dejansko zelo velika zadeva, ki vi lahko uporabite. Ne? Lahko uporabimo to za razvoj vaše organizacije, jasno. Ne? Ampak samo, če imate znanje, kako vplivate na vašo ciljno skupino. Kdorkoli je vaša ciljna skupina? Mladi, stari, tako sem že prej razlagal, ciljne skupine, ki jih je možno uporabiti. Ne? Če želite razviti svojo organizacijo, če želite zaposliti več ljudi, če želite se mreži z drugimi podobnimi organizacijami v Evropi, ne? In če je tu potrebna internacionalizacija ali pa če razširite svoje področje dela. Ne? Vse, kar je tule zelo pomembno, je, da vi lahko tu večkrat ponovite eno nist, tudi en in isti projekt lahko večkrat ponovite, vendar potem z drugimi organizacijami, z drugimi ljudmi, z drugimi mednarodnimi inštitucijami. In v principu, če imate samo eno idejo, kako vplivati na ciljno skupino,
če veste, kakšni so problemi in kako to zamenjati, potem nimate s tem problem. Kolika je možnost, da bom jaz dobil ta projekt, če pravi 26 milijard? Poglejte, glede na to, da se Erasmus Sport šele začel na začetku, tule imamo Key Action 2, dejansko imamo 27-28 tisoč projektov. Ne? Šport jih ima komaj 1100. Komaj. Se pravi, približno 20-krat manj kot večji projekti, zato je tu bo se še kar dalo nekaj dobiti iz tega. Se pravi, dajmo še možnost to. In ravno ta trenutek. Verjetnost, da boste dosegli, če boste uporabljali tako metodologijo, ko jaz imam, eno leto je bilo 81% vseh mojih študentov je dobilo projekte odobrene. 81%. Statistika je 24, normalna. Tako da se vidi, da je ta metodologija delujoča in lahko naredimo. In tule so recimo eni primeri. Ne? To je bila tista, kar sem že povedal, 89% je skorbil. To je Portugalska, bili smo prvi z isto število točk za 400 tisoč evrov velik projekt. Tule smo bili prvi za tudi en velik projekt, ki je, ne vem, bil 250-400 tisoč. V glavnem, velikokrat imamo prva mesta na vseh državah z našimi projekti, s projektnimi idejami. To pomeni, da metodologija deluje, treba samo uporabiti. Ne? Kaj jaz še želim povedati, da čas, ki ga zdaj uporabite, je ful pomen, oziroma pri načrtovanju. Če vzamemo recimo leto z 12 meseci in temi 3 pač v naslednjem mesecu, mi se moramo zdaj lotiti pisanja projekta, ker dejansko marec je prvi rok, 3. marca bomo imeli prvi rok za oddajo. Ne? Se pravi, zdaj moramo začeti pisati projekta. Potem generalno čakamo 6 mesecev za svoje rezultate in konec avgusta, začetek septembra bomo mi vedeli za rezultate. In če ste odobreni, že imate novembra prvi del plačila, 40% plačila. Navadno se projekti izplačuje tako, da dobite 40% pred začetkom projekta, 40% po vmesnem poročilu in 20% na koncu projekta. To je generalno način plačila. To je zaradi tega, da vi ne bi na začetku dobili ves denar, potem pa nič naredili in potem je ga mogli vi vračati, ampak dejansko, da se sproti ugotavlja, ali ste vi zadovoljni oziroma da delate tisto, kar je potrebno. Druga stvar pa je tudi tole. Ne? Oktobra je še en rok, sicer je športni rok samo marca, ampak tako sem že prej povedal, vi lahko za športnim projektom tudi na šolskih projektih sodelujete, da imate oktobra še drugo možnost pisanja projekta, tudi dejansko boste naslednjo leto marca dobili že rezultate za drugi nivo vaših razpisov. Dvakrat na leto lahko oddate projekte ali pa sodelujete z projekti pri nekom drugemu, ne? Da ni problema z tem. Aljaš, povejte. Ja, zdravo, spet jaz malo težim. A ni za K1, K2, 20. februar? Odvisno kako je, zdaj so se spremenili, jaz mislim, da je 3. marec, ampak tudi če bo 20. februar, bomo mi spremenili to. Bom jaz zelo še danes pogledal točno. Okay. Ampak Key Action 1 je dejansko prej kot Key Action 2. Mislim, da so rezultati tu. Ampak ja, se strinjam, nisem pogledal, če v letu še je to sam, ko so nam spremenili tega. Če je to res, bomo pač tudi naše izobraževanje spremenili. Se je možno, da sem jaz videl za Key Action 1. Ja, to je samo za Key Action 1, ja. V redu. Ampak v vsakem primeru, hvala za tole. Se pravi, tu so dejansko dva roka, ki moramo narediti. Zakaj mi nismo leto začeli že septembra, tako smo lansko leto, oziroma principu zdaj že 2 leti nazaj. September že po tem 10 tednov imeli izobraževanje, zato ko mi leto smo mislimo narediti našo izobraževanje popolnoma drugače in pozdaj bom povedal na kak način. No? Koliko moramo pa mi svojega efforta dati, oziroma koliko je treba vložiti v to, bom pa malo kasneje povedal. No? Ampak iz naših izkušenj je, da vsak začetnik v času pisanja projekta rabi nekako 40 ur za pripravo projekta. Ko te 40 ur prvič prišli skozi, vam bo sploh jasno, kakšna je vaša pot in vaš projekt še generalno ne bo najboljši. Ne? Zato tudi ne morete pričakovati, da boste vsakič dobili odobren projekt.
Ampak zdaj z uporabo umetne inteligence pa smo že ugotovili, da dvakrat, se pravi, da smo že imeli te testiranje, 24 do 28 ur je potrebno za pisanje projekta z uporabo umetne inteligence. Kaj vidite, koliko dejansko več kot 40% krajš priprava projekta in tudi veliko boljši so. Še kako vprašanje? Povejte. Ok, gremo dalje. Se pravi, v tem času je super pomembno, da imate stalen napredek, da dejansko ni to samo, dajmo se vse zelo po meni uro pisati, bom poskušal, ampak dejansko ta metoda dela je taka, da je treba se vsesti pa naštudirati, pa enako način se tudi. In potem videti, kaj smo tem. Ampak jasno, prilagajanje metodi pisanja evropskih projektov, pa sprotno učenje o tem in urodjih, še posebej o umetni inteligenci, zdaj se bo treba zelo veliko naučiti. Ne? Ampak jaz vas bom vodil. Ne? Se pravi, kako bo to izobraževanje zdaj potekalo? To je bistvo današnje zgodbe tule. Takole. Naš cilj je izobraziti 35 športnikov ali športnih delavcev, in prijaviti vsaj 15 slovenskih športnih projektov v leto 2024. To pomeni, da imamo možnost marca in oktobra, ampak jaz vas bom poskušal vse voditi, da bo vse prijavljen marca, na ta način čim več dosegli v čim krajšem času. Namesto 10-tedenska izobraževanja preko spleta bomo delali vse face to face. Zakaj? Lani smo ugotovili, da ljudje zaradi predolgega dejansko tega termina niso bili dovolj sfokusirani, nekateri so prišli do polovice, potem je bilo pa dovolj, ne ljubi se mi, ne znam več, zgubil sem ideje, da bomo to sfokusirali dvakrat dvodnevno delavnico, zaradi tega, ker smo zdaj res že testirali do 4 dni, generalno lahko vsak, ki še prej ni imel ideje, lahko to naredi. Se pravi, danes je ta predstavitev delavnice, dvodnevno delavnico živo bomo začeli, bomo naredili 30. 31. januarja, se pravi dejansko v 14 dneh. Potem boste imeli pa čas približno 20 dni za samostojno delo, da se boste naredili tisto, kar je smo se tule naučili. Potem bomo imeli še pa dvodnevno delavnico, kjer bomo pisali projekte. V tem delu prvo bomo naštudirali idejo, umetno inteligenco in kako se dela in tu boste imeli čas, da boste svojo idejo resnično spilili tak daleč, da ko pridemo na dvodnevno delavnico, bomo samo piše, ki gremo, go, go, go. Ne bomo več popravljali ideje, ker dejansko v tem trenutku, ko prijete, samo pišete še tisto, kar smo se tule naumili, da temu rečem. Po 4 dneh bomo še imeli pa enodnevni mentoring v živo spet, se pravi, zadnji dan tega, ta del je dejansko 3-dnevni, ni obvezno, ampak tule boste imeli priložnost z menoj sedeti in v principu tudi narediti vaš končni projekt do kraja, se pravi, vsako vejco, ki je treba napisati. 2.3. bomo mi imeli rok za oddajo, čeprav je 4. deadline, ampak iz lanskih oddaj smo ugotovili, da 3.4. je praktično nemogoče oddajati, ker sistem da upada, vse je preobremenjeno, tako da poskušamo oddati 2.3. že. Je pa res, da če boste 4.3. hoteli oddati ob 10. zjutraj, ob 12. je deadline, lahko pozabite, ker ne boste mogli ga oddati. Lani ni bilo več mogoče, ker je bil pač prej zasebni projekt. Potem se dejansko tepemo za to, da bi dobili možnost, da bi sistem deloval, ker je to pač vse online. Ne? Se pravi, mi računamo z 2., 3., da imate vse pripravljeno in oddaja projektov. Ideja je, tako sem rekel, v 2 dneh, da pripravite vašo idejo, da imate tu samostojno delo in ko pridete sem, že imate pripravljeno svoje projektno delo v angleščini. Potrebno je vedeti, da bo celo predavanje bo v slovenščini, vse slajde bo sicer v angleščini, zato da ne bomo imeli problema pri prevajanju, mora biti pa vaša projektna ideja oziroma vaš projekt napisan v angleščini. Lani je bilo to kar precej problemov in zato vam bo umetna inteligenca resnično naredila
možnost, da boste preskočili ta problem, ki ga časih do zdaj bilo težko, nekdo je pač mogel za vami ali pa za vas pisati. Celo tako smo delali, da nekdo pisal v slovenščini, pa nekdo potem prevaral, ampak to je waste of time, lahko zarečemo. Ne moramo pač na ta način več delati. Ne? Znotraj bomo imeli tudi eno evaluacijo idej. Ne? To bo peer evaluation, vsi boste videli vse ideje in vsak bo dal svoj komentar na te ideje. To je super metoda, da boste videli, da vam bojo drugi dali povratne informacije na vašo idejo, pa da boste videli tudi vse druge ideje, kdo je kaj naredil že, na kak način se tega loto, kako potem lahko z njihovimi idejami tudi oplemenitimo svoje ideje, podamo komentar, dejansko naredimo tak dobro metodo dela in dejansko z temi boste potem odšli po drugem dnevu in da boste imeli potem samostojno delo, da lahko implementirali tele feedbacke. Moram še pa tudi povedati, da dejansko na koncu tega dvodnevne delavnice, tule noter, ko bomo pred enodnevni monitoring uživo, bom jaz tudi porabil sistem, ki sem ga razvil, ki je dejansko tudi edinstven v Evropi, kjer omogoča evaluacijo vaših projektnih idej. Se pravi, samo ustavimo ta projekt in bomo dobili nazaj. Tole bi bilo treba izpolniti, tole je treba popraviti, tole je treba dopolniti, tole je premal. Ideja je, da pač dobite čim več informacij, namesto da bi nekdo, ki je subjektivn, bral vašo projektno idejo in rekel, le, to je pa super si napisal, ampak od tega nimate nič. Tudi tega se bomo lotili z umetno inteligenco na ta način. Tole, torej, urnik je tale. Danes je predstavitev delavnice, 30. 31. prvi del delavnice, potem imate čas za sebe, razvit, 20. 21. drugi del delavnice in potem 22. drugi mentoring in dokončanje in predložitev projekta drugega, tretjega. Zdaj je bilo nekaj komentarjev, da 20. 21. je čas, kjer je na ljubljanskem koncu so počitnice in veliko ljudi bo tudi na počitnicah. Mi smo se dejansko dogovorili tole, da če bomo prvi 30. 31. bomo na delavnici se dogovorili za drugi del, točni datum, če tale ne bo primerno, odvisno od ljudje, ki bo tam. Ne? Zdaj pa razvezim, da razmišljamo o nekih drugih terminih, ker ne vemo točno, kdo bo tam in kdo pač nima teh možnosti, ampak če bo resnično veliko ljudi take, ki želi spremeniti ta drugi del delavnice, ker pač ne more priti, bomo pač jasno to upoštevali z nekimi seveda omejitvami, ki jih imam jaz, ki jih imam na drugih fakultetah, ki pač, kjer bom zadnje čase veliko predaval. No? Se pravi, to je generalni urnik naše to. Zdaj pa, bistveno. Idealno je nekako 25 do 30, kjer je število udeležencev, kjer je pač lažje individualno delo. To smo nekako poskušali preverili že v prejšnjih delavnicah. Maksimalno 40 računamo na to. Ne? Ideja pa je, kdo se bo prej prijavil, itak, tisti pač bo na delavnici. Nimamo kaj drugega kot to, ker nimamo druge načine ocenjevanja, kdo ne to. Zdaj pa, če bo veliko večje zanimanje kot 30, ne, pa razmišljamo tudi o drugačni izvedbi, da bi pač poskušali za vse narediti. Jasno je, da če bo veliko več kot 30 ljudi, bo veliko manj možnosti za individualno delo, vendar boste bo dobili vso teorijo, ki tule noter pride. Potreben vložek, ki ga vi morate dati, pa tole, ne? Koliko vaša začetna naložba in mi smo se dogovorili za 60 evrov za materialne stroške delavnice. Samo materialne stroške delavnice. To pomeni, da vse kar tole vi dobite, vso teorijo, vso prakso, vso mentorstvo, vseh 27 let dejansko izkušen, dobite zastojn. Poleg tega boste pa dobili še 100 stranski priročnik za pisanje Erasmus Plus projektov, kateri je teorija. In vse, kar morate vložiti, je vas čas porabljen za učenje in porabo projekta. Treba je povedati eno zelo pomembno stvar. Vse tole, kar je, krije, so stroške, dejansko krije ostale
športni projektil in pa na nek način tudi Olimpijski komite Slovenije. Kdorkoli bo pa želel priti na ostala moja evropska izobraževanja, so pa 1100 evrov je vaš prispevek za izobraževanje. To pomeni, da tule pridete doma, pred vrati imate za 60 evrov za vključenje 100-stranski priročnik, tako dejansko je bargain price za to, kaj boste dobili. Ideja je, da širimo vso znanje, ki ga ta trenutek imamo, da damo vsakmu priložnost, da bi v Sloveniji napisal evropski projekt na področju športa in da na koncu dobimo čim več rezultatov. Ja, tudi drugo leto bomo tole delali, sem skoraj prepričan, vendar je dejstvo, da je letos še najboljše začeti, zato ker še ni veliko tistih, ki pišejo projekte z umetno inteligenco in tisti, ki bo zdaj začeli, bojo tudi imeli veliko več možnosti za delo v bodočno, ker je ta digitalizacija zdaj pač prišla tako in to je revolucija, čisto na drugačen način dela. No? Prijave za izobraževanje bo tako, da vsi, ki ste do danes bili registrirani, boste na srede naslednjega tedna dobili nov mail, kjer bodo posredovani podatki za prijavo na dejavnico. Tam boste se potem lahko prijavili in ki bo potem zavezujoča prijava in osnova za organizacijo dela dalje. Mi bomo pobrali dejansko vse registracijo, vseh, ki se bojo pač prijavili, potem bomo pa videli, a to lahko izvedemo za vse ali bomo pač omejili na tistih, kot smo rekli, nekako maksimalno 40 ljudi. Ja, to je to. Vprašanje, prosim. Morda še Katja, kako drugo vprašanje, komentar? Mislim, Igor, da si bil kar izčrpen, da si vse povedal. Zdaj, če ima kdo od udeležencev še kako vprašanje, z veseljem odgovorimo. Drugače pa tudi pod kontaktni podatki ste jih dobili, tako da tudi, če bi imel kdo naknadno kako vprašanje, lahko tudi se obrnete. No. Ok, eno vprašanje imate, povejte. Jaz bi samo vprašala, a se lahko že danes prijavimo, mislim, ali moramo čakati, da nam boste poslali, ker v bistvu verjeten živemo. Ne, da, ja, da je zdaj tak. Vi ste se že prijavili na to delavnico uvodno danes, ne? Ja. Ja, vsi, ki ste se prijavili, boste dobili takoj mail že danes, verjetno ali pa najkasneje jutri zjutraj, ko bom jaz dobila končni seznam vseh prijavljenih, podatke za plačilo kotizacije. In to bo dejansko končna prijava, tako da smo s tem potem zaključili. In tisti, ki bojo kotizacijo plačali, tisti so potem tudi avtomatsko prijavljeni. Ne boste se več prijavljati rabili, ne boste več nobenih obrazcev rabili vpisovati, tako da bo to čisto potem enostavnem postopku. No. Super, pol jutri plačamo, pa smo potem... Tako, pa je potem avtomatsko prijava zabeležena. Mislim, da bo to najlažji način, ko pa da spet ja, neke prijave vpisujete. Pa... Zdaj vi ste, jaz imam, se pravi, imamo to, ta seznam narejen, pa potem na ta način zaključimo. Super, najlepša hvala. Ok. Zgleda obetavno, tako da... Še... Ja, se je, res je tisto, Igor, ne, lansko izobraževanje je bilo res zelo pozitivno. Malo moram povedati, no, da smo bili vseeno, ker je kljub vsemu, da je to res taka dodana vrednost za šport, ker tega to nam v športu manjka. Ne? Mi bi pač najlažje reči sponzorska sredstva, ne? Ampak dejansko je tega vedno manj. Ne? In bomo mogli nekaj narediti, da bomo tudi v šport dobili več denarja. No, letos je pa vseeno zanimanje malo večje in jaz verjamem, da je tudi za naš športnike še upanje, da bomo kaj iz tega fonda potegnili. Ja, nam se zdi tudi to obetavno glih, pač jaz iz takega športa prihajam, da res smo precej neznani in se mi zdi to še edina možnost, da kaj dosežemo tako v razvoju športa v Sloveniji. Ja, je pa res tudi pol si neodvisen popolnoma, ne? Ne rabiš čakati na neke stvari, ja, res tako kot Igor rekel, ni nujno, da si prvič uspešen, ampak vsakič znova vztrajati je treba, pa se marsikaj da, no tako kot je pa tudi bilo danes povedano, rezultati so dobri,
Zdaj pa s to umetno inteligenco in glede na to, da Igor res po celi Evropi na tem področju kar orje ledino, bom rekla, jaz mislim, da se bomo lahko od tega marsikaj naučili. Super, hvala. Super. Eno vprašanje je bilo, kje bo delavnica? Katja, mogoče ti... Ja, delavnica bo letos v Mariboru, lani smo imeli v Ljubljani, letos v Mariboru, poskušali bomo z temi delavnicami se malo tudi seliti po Sloveniji, da ne bo to vedno centralno, pa tudi bomo zelo veseli, če nas boste z drugih krajev prišli malo obiskati. Delavnica bo pa v Ljudskem vrtu, vse to verjetno vsi poznate, kje je, podrobna navodila, tam je multimedijski prostor, podrobna navodila boste pa dobili potem po prijavi. Odlično, imamo še eno vprašanje, Jože Špilak, kaj povejte? Lepo pozdravljeni. Zanima me, kaj če plačam 50 za akontacijo, pa bom, ne vem, 50, 60 na listi, naš, kaj se zgodi potem? Tako sem rekel. Mi bomo imeli za sendvič, ne? Ne bo tak. Takole je. Jaz sem že rekel in smo se midva z Katjo zdaj resnično pogovarjati, kako in kaj, ne? Ampak že danes lahko potrdim, da dejansko bomo poskušali resnično vsakega, kjer je, kjer želi na nek način tulega spraviti v to izobraževanje. Dejstvo je, da če bo pač 50 ljudi se prijavilo, bomo pač mogli večjo dvorano iskati pa narediti to in ne bo, bo manj individualnega dela, ampak prenos znanja pa bo dejstvo, ne. Jaz bi dejal, da gremo na ta način naprej, če bo potem drugače bomo poskušali drugače investiti. Ampak ja, poskušamo narediti, da bojo vsi tule prijavljeni. Glede na to, da je danes tale trenutek, koliko na nas je 46 tule na temole Zoomu, ne verjamem, da bomo vsi prišli, pa tudi ne verjamem, da bo še toliko velik, da jaz mislim, da smo mi kar na pravi številki ta trenutek. No. Hvala. Ja. Katja, še ti, glede tega, kaj se bo ja, zgodilo, se si, po, bomo se prijavljali? Jaz upam, to so sladke težave, jaz upam, da jih bomo, da jih ne bomo rabili reševati na ta način, ampak jaz mislim, da jih bomo rešili v vsakem primeru, da bodo vsi imeli zagotovljeno to, to izobraževanje. Tako sva se Žigor pogovarjala, ampak jaz mislim, da bomo individualno reševali, če bo potrebno. Se strinjam. Jaz mislim, da, da ta trenutek smo na pravi poti, da ti vsi tisti, ki boste želeli res se naučiti pisanja projektov, boste, boste tule z nami. Še kako vprašanje? Ja, še lahko jaz nekaj vprašam. Seveda, seveda. Zdaj te delavnice bojo fizično v Mariboru. Obstaja tudi možna kakšna varianta teh delavnic preko Zooma? Namreč jaz sem gibalno oviran in me to zelo zanima, bom pa zelo težko prišel v Mariboru ob 8:00 zjutraj. Če me razumem. Absolutno razumem. No. Dejansko dve stvari sta tule, ja. Kaj povejte še enkrat, Duško? Ja, mislim, me pa to ne 100%, 1000% zanima, mislim, zelo, mene je ta predstavitev danes zelo navdušila, no, že nekaj časa se v bistvu spogledujem z tem in mislim, da sem najdu končno pravi naslov, no, za take projekte in bi si zelo želel, no, sodelovati. Me pa malo skrbi, no, mislim, da je bilo rečeno od 8:00 zjutraj do 4:00 popoldne, ne? Verjetno bomo naredili 9 do 5. Aha, ok. Dejstvo je pa, se midva lahko čisto individualno pogovarjamo, kako in kaj.
Vam bom pa nekaj povedal. Ne? Smo že poskušali narediti kar precej teh tako imenovanih mixed izobraževanj, pa niso uporabna. Niso Razumem. uporabna zaradi tega, ker vi dejansko ne vidite mene non-stop, ali pa če me vidite, vidite dejansko premalo. Razen, če imamo celo ekipo, ki skrbi samo za to, tako na televiziji, da vidimo fokus, da vidimo nekoga, da vidimo. To bomo zelo težko naredili. No. Ne, Jaz predlagam, če se le da, da pridete, če ne bom pa jaz, vam obljubim, da lahko midva skupaj delamo ena na ena tudi na Zoomu kasneje. No. ne, sej, če bo. Duško, ste dali vi podatke, ne? Ste se prijavili? Ja, Imam podatke vaše. preko Športne zveze Velenje, Katka Ok, Geta. super, super. Bom, sam da ima, pa jaz Igorju potem posredujem, bomo videli, kak se bo, pa Ne, bomo sej, individualno navedli. če bo začetek, če bo štart ob 9, je super. No, Ja. ok. Sploh ni Ok, vprašanje. super. Seveda, to bomo uredili. Okay. Super. Super, Awesome. hvala. Dogovorjeno. Dogovorjeno. Še imamo nekoga? Vprašanje zanima me, ali bolje, da prijavljam projekt skozi mestno občino Celje ali športno zvezo Celje, saj pri nas šport v večini deluje samo preko oddelka na občini in žal nimam zavoda za šport. Skrb je zaradi opredeljenih finančnih kontov, ki jih imamo na občini, morda kakšne izkušnje. Ja, to so navadno vedno izkušnje, ki so vsakič na vsakem projektu drugačne, ne? In je zelo težko reči, kaj je boljši na kak način. Jaz bi predlagal, da prijavite projekt tam, s katerimi se lažje dogovarjate, da bo finančne transakcije tekle. Zakaj vam to govorim? Na začetku bo treba podpisati kar nekaj dokumentov. Zdaj, če boste imeli v taki organizaciji, kjer težko dobite te podpise, kjer boste težko preverili, a je nakazilo prišlo, je bo težko, ko bo treba plačati letalske karte v drugo državo, potem boste imeli izredne probleme z implementacijo. Ne? Poskušajte najti, če ni drugače, tudi malo društvo. Malo društvo je dejansko tudi zelo dobra ideja. Se pravi, to malo društvo lahko enako participira v kakršnikoli teh projektih in na isti način pridobiva sredstva in jih vrača. Nihče ne sprašuje, celo zdaj za small scale je celo bolj, da je to manjša organizacija, kot pa večja organizacija. Ne? In tu jaz predlagam, da vedno greste, vsaj za small scale, greste z nekom, katerem lahko zelo hitro odreagirate. Jaz zelo veliko delam z univerzami. Pa vam moram povedati, da dejansko včasih je kar pain in the ass tam, kar se tiče administracije, ne? Ker je to ogromna stvar. In zdaj, recimo, mi, ki smo male organizacije, moramo na isti način delovati, kot delujejo velike organizacije, ker oni pač nas dejstvo pojejo z svojim metodologijo dela in se je treba njim prilagajati. Ne? Kadarkoli poskušate, zdaj vam predlagam, da prijavljate z manjšimi organizacijami. Dokler vse na začetku, no, kasneje pa jasno, ni nobena ovira. Hvala. Seveda, še eno vprašanje. Ok, hvala za predstavitve. Se vam pridružim na delavnicah. Samo naj vam še povem tole, da tole, kar ste danes videli, je ena od stvari. Rezultat dela, ki pa bomo pa 100, boste videli. To dejansko je čist minimalno, kar sem vam danes povedal. Moram povedati, da sem ravno prišel iz Sarajeva, iz ene velike mednarodne univerze, kjer so samo mednarodni profesori in rezultati tam so bili fenomenalni. Ljudje so rekli, da sistem, takega mi imamo, ni na svetu in tole, kar želim povedati zdaj je to, da mi v Sloveniji imamo strašno veliko znanja, ki ga pa do zdaj si na nekak način nismo znali povedati. Mi smo nekako še vedno imamo v glavi, da smo premali in zdaj stopamo ven. In tu je zdaj ena krasna možnost za vas tudi, da z svojim znanjem, z svojimi metodami in pa dejansko z metodologijo, ki vas bom naučil v teh 4 dneh, naredite en velik, velik preboj. In to je bistveno v tem, da gremo ven iz tega, kar do zdaj znamo delati, pa naredimo nekaj, kar bomo
res radi pokazali vsakomu na koncu vseh teh projektov. No. Ok, morda Katja, en komentar za konec, ali pa če še ima kdo kako vprašanje, če ne pa zaključimo za danes. Ja, se tako kot sem rekla, imate še vedno na voljo kontakte, moje telefonsko, moj mail, če bi bilo še kako dodatno vprašanje, zdaj mislim, da glede okoli samega postopka smo vse dogovorili. Nič, zdaj pa upam, da se v čim večjem številu vidimo, srečamo v Mariboru. Hvala lepa za prijetno druženje, pa lep večer še vsem skupaj. Lep večer, enako, pa se vidimo, hvala. Ne? Hvala. Hvala. Ja, adio. Hvala. Hvala, čau.